Shorty Hawkins je ravno kar odpremil odhod vlaka za Boston. Tam gre dr. Gibbs, po glavni ulici se vrača od poroda. Njegova žena mu pripravi zajtrk. In tam je že gospa Webb, tudi ona gre v kuhinjo pripraviti zajtrk. Tam pa gre Joe Crowell mlajši, ki raznaša časopis gospoda Webb. Še en dan se torej začenja. Jutro, doktor! Jutro, Joe! Je v mestu kaj kulture ali ljubezni do lepega? Ne, gospa. Ne prav dosti. Robinson Crusoe in Sveto pismo. Pa Hendlov Largo. Tega vsi poznamo. Pa Whistlerjevo mater tudi. Dalje se pa ne spuščamo. Se mi je zdelo. Odlično refracijo imela. No, ogromno dela sem vložila. Če pa to ni hec, Emily. A veš, da z svojega okna tam zgoraj ravno še vidim tvojo glavo, ko delaš zvečer domače naloge v svoji sobi. Mene vidiš. Ali se bodo nekaj hoče reči? Da bodo ljudje čez tisoč let lahko rekli, taki so bili ljudje na podeželju na začetku 20. stoletja. Danes si pa zgodil bil. Pogledat sem šel, če je treba kaj, da ne bi začelo poplavljati, reka že vso moč narašča. Ti, Havi, kakšno se ti pa kaj zdi vreme danes? Ah, ni tako slabo. Po mojem se bo vsak čas jasnilo. Simpsonu več od kogarkoli v mestu. Nekateri ljudje enostavno niso ustvarjeni za življenje v majhnem mestu. Ne? Ne vem, kako se bo to končalo. Že od pamti veka velja, da ženim na poročni dan ali tik pred njim ne sme obiskati svojega tasta. Zapomni si. Ne smeš misliti takih stvari, živčna si, Emily, samo to je. George, lahko pride za trenutek sem. Glej, ne vidiš, da se boš poročila z najboljšim fantom na svetu. George je krasen fant. Izročam ti svojo hčer, George. Si prepričan, da si sposoben skrbeti za njo? Ja, gospod Wem, pripravljen sem poskusiti. Emily? Potrudil se bom, kolikor bom mogel. Potrebujem te. Oh, ja. Malo jih je še med živimi, sester Hersey. Ja. Čakaj, naj pomislim, kje sta... Še očeta in mamo bi odvidel, Joe. Malo naprej, zraven ostalih Gregorjih, vrsta F. A ni bil on zborovodja v cerkvi, eh? In na zobera, da jo smo včasih pravili. Ja, in se delali, kot da nič ne vidimo. Veš, ampak če komu se je pa njemu v življenju zgodilo toliko hudega? Sam si je vzel življenje. Ne. Ja. Mama Gibbs, z Georgeom sva tisto staro kmetijo spremenila v najboljšo možno farmo na svetu. In pri tem veš čas mislila na vas. Tako rada bi vam bila pokazala najnovi skedenj in dolgo betonsko korito za napajanje živine. Kupila sva ga z denarjem, ki ste nama ga vi zapustili. Jaz? Se ne spomnite, mama Gibbs, tiste zapuščine, ki ste nama jo namenili. Več kot $350 je bilo. Ja, Emily. Vem, da brez mene za Georgea nič več ne bo tako kot prej, ampak farma je pa res čudovita. Strokovnjaki se sicer še niso zedinili. Zdi se, da tam gor ni živih biti. Zbogom vsem tiktakajočim uram in maminim sončnicam. Hrani in kavi. Sveže zlikanim oblekam in toplim kopelim. Oh,
Oh, zemlja, preveč si čudovita, da bi se ljudje tega zavedali.